Tak, zdaj štartamo, tu direktno ispred kuče moje. Kampanja se začenja, zdaj pač grem malo po mariborskih ulicah, pa to, tako da kak pa bo, pa vidjet čemo, ne. Zdaj samo še vklopim to vse vkupaj, pa gremo z Duletom v boljši jutri. Andiamo, ragazze! Dragi Mariborčani, dragi Slovenci, moje ime je Dušan Pavkotič. Prašam vas, kam gre ta svet? A sploh še smo ljudje? Zakaj se samo grebemo? Zakaj se več ne družimo tako včasih? Zakaj se več ne komuniciramo tako je treba? Zakaj se več ne maramo eden drugega? Zakaj se več ne ljubimo? Prašam vas, kam gre to da naša država? Kam gre to da naša politika? Bogati so vedno bolj bogati, reveži pa vedno bolj naštukamo. Že znani slovenski pisatelj Ivan Cankar je napisal: narod si bo sam pisal sodbo. Ljudje, mi ne smemo pustiti, da bojo drugi odločali namesto nas. Če se strinjate z mano, me podprite na predsedniških volitvah in obkrožite številko 33. Ljudje, moramo skup držati